Lepo pozdravljeni in dobrodošli v prvi epizodi Music Max z gosti, kjer gostimo najboljše glasbenike. Moje ime je Dominik in zelo sem vesel, da lahko danes gostim glasbenika v najširšem pomenu. Pisca glasbe, pisca tekstov, hkrati tudi avtorja seveda, učitelja glasbe, pianista, pevca, še in še, z mano je Nino Ošlak. Zdravo, čau. Zdravo. Nino, napovednik je bil mogoče celo malo premalo brutalen za to, kar vse ti si. Boma do tega še prišla, ampak najprej me pa zanima, kdo si kot človek. Ja, najprej hvala lepa za tako lepo napoved. V bistvu si nekako dobro zajel vse to, kar počnem že leta in leta. Če pa se vrnemo na ta čist začetek, ne, kdo sem kot človek, pa jaz bi rekel v prvi vrsti, človek, ki ljubi glasbo in ki za glasbo res živi od nekdaj. Jaz sem zelo zgodaj v bistvu začel, pa ne prihajam ravno iz glasbene družine in so bili moji starši kar malo začudeni, kako se je pol to pri meni vse odvijalo spontano, ker sem bil eden tistih otrok, ki me starši v bistvu sploh niso silili, da moram jaz hoditi v glasbeno šolo, ampak sem bil jaz tist, ki sem rekel, zdaj me boste pa vi upisali. Jaz hočem igrati klavir, jaz hočem to jezer. Skratka, res, glasba je moje življenje. No. Bom rekel, kdaj pa si to začutil, kdaj je bila tista prelomna točka, ko si pa rekel, zdaj pa to je to, kar si ja želim početi življenje. Se mi zdi, da danes, sploh v teh časih, imajo mladi velikrat problem, toliko enih opcij, kaj lahko človek počne, poklicov je ogromno, interesov imajo veliko in se dostkrat ne znajo odločiti. Jaz sem pa v bistvu imel nekak, zdaj ko gledam nazaj, to srečo, da sem od nekdaj vedel, kaj me res veseli, oziroma dve stvari sta bile pri meni vedno nekako v spredju, to je bil na eni strani šport, na drugi strani glasba, pa nekje v najstniških letih je pač zadeva prevagala v pozitivo glasbe, se pravi, je bila glasba tista, za katero sem se odločil. Kot sem pa že prej povedal, no, jaz sem bil res zelo majhen, bil sem star, mislim, da 4 leta, ko sem dobil za rojstnarjenje tako čist malo klaviaturo, igračka, pod mač poveda, ne? Pa ne vem, če ni bil celo Casio. Cool. Res, mislim, in na tisto igračko sem jaz pol preigravil ure in ure, poslušal musko iz risanke, iz filmov in probo gor po posluhu, v bistvu se sam naučiti neke melodije in to me je čist potegnalo vase. Se pravi, tista dvooktavna klaviatura mi je dala toliko enih zanimivih svetov otroških, kot je kot otroka povleče neka stvar, neka igrača v bistvu, ne, da me pol to po moje nekako čist odpeljalo v svet glasbe, v katerem sem še danes. Odlično. Šport si tudi omenil, kaj pa je bil športni del, šiv si se? Športni del, kaj nisem počel kot otrok. Treniral sem atletiko, košarko, nekaj časa sem tenis igral, jezdil sem, mislim, res bil sem tak aktiven otrok. Vedno je bila pa glasba tista druga pot zraven in se prav spomnim, da nekje v najstniških letih je prišlo do tega, da sem bil in v športu toliko zelo dober kot v glasbi, da je pač prišla tista, bom rekel, tista točka, ko se je bilo pa treba nekako odločiti, zdaj pa katera stvar bo pač prevladala in ne vem sicer, če sem se uprvo sam takrat odločil, ker itak je bolj cool biti športnik, a ne, pa se veš, kaj to v najstniških letih pomeni, ne. Normalno. Sicer se je pol izkazalo, da tudi glasbenik ni bad, ne. Ja. Tako da, no, pol je pač muzika prevladala in je z mano še danes. Super. Če bi mogel zbrati eno izmed vseh športov, ki si jih treniral, kjer ti je bil najbolj všeč? Ja, košarka je bila definitivno najdlje časa, tako da bi verjetno zbral košarko. Je pa res, da zdaj zadnje čase, a ne, zaradi klavirja je treba čuvati prste itd. itd. Točno to, ja, bistvo. Na poškodbe so zelo delikatna zadeva kot glasbenik, ne, da se ti kaj ne zgodi. Ne, zaradi klavirja, ja, normalno. Tako da, ampak verjetno bi vsem bi košarko zbral. Razumem. Se pravi, šport in glasba, na koncu si zbral v bistvu glasbeno pot. Kam te je pripeljala vse do danes? Marsikje se je v teh letih pol z glasbo zgodilo. Definitivno. Vmes je prišla celo točka, ko sem enkrat rekel, jaz se ne grem več tega, dost imam klavirja, dost imam teh vaj in tako naprej. To je bilo tam nekje v začetku srednje šole, ko se veš, kot najstnik ti marsikje dogaja. Ne? Ampak sem imel v tistem momentu eno izjemno profesorco, Magdo Dimnik Križanovski, odlična pedagoginja, profesorca klavirja in ona me je znala na tak prav način spodbuditi, zmotivirati, da vse nisem glasbe v tistem momentu res zasovražil, ker
pride do tiste točke, ko je zelo tanka meja med tistim, ko za ti nekega učenca še mal spodbudiš, da še več da od sebe, ali pa da mu v bistvu res to pol do konca nekak, bom rekel, nekak, da mu ni več do tega. Ne? Razumem. Skratka, končal sem najprej seveda nižjo glasbeno šolo, potem sem se vpisal na umetniško gimnazijo v Ljubljani, srednja glasbena in baletna šola v Ljubljani se je takrat imenovala, to je danes konzervatorij za glasbo in balet, tam sem obiskoval gimnazijski oddelek, končal z maturo in nekak že v srednji šoli sem jaz vedel točno, kaj bom šel študirati, da je pač Akademija za glasbo edina opcija, ki mi je zanimiva. Sicer se prav spomnim potem pred maturo, oziroma takrat, ko so te vpisi v srednjo šolo, je bilo pa treba tam napisati še nekaj, na drugo pa na tretje mesto in meni je bil to velik problem, ker ni druge opcije. Ne? Jaz sem vedel, jaz bom sprejemce 100% naredil, ni druge poti, ni. Tako da mislim, da sem pol dejansko pustil prazno. Skratka, ja, pol sem se vpisal na Akademijo za glasbo v Ljubljani, smer glasbena pedagogika in tam sem potem veselo večino časa veselo, sicer pa tudi razburkano študiral naslednjih 5 let in pred nekaj leti tudi magistriral, zaključil študij. Veliko sem se tam naučil, spoznal super ljudi, glasbenike, tako da... To pomeni, da si v bistvu magister glasbene pedagogike, ne? Tako, tako. Po domače, če razloživa, da bodo vsi razumeli, učitelj glasbe na nek način, tako. Ne? Tudi to počneš, bom rekel, tako, sedaj v življenju zraven vsega tega ostalega, ne? 3 albume namreč si že izdal, si praktično pop pevec, na radiju ga lahko slišite, marsikatero njegovo skladbo tudi, če ne poje on praktično, ne, ker Nino... Je tudi, pa zadaj, ne? Je pa zadaj, zaradi tega, ker Nino tudi za ostale glasbenike praktično, ne, in glasbenice... Veliko ustvarjam, ja. Produciraš, ne, pišeš tekste, skladbe, bi še mogoče, bom rekel, to nekoliko predstavil, ne. Ja. Definitivno je drugače, ko delaš za sebe ali pa delaš za nekoga drugega, je pa vedno, bom rekel, v ozadju glasba. Ne? Absolutno. Zdaj, ko sem že v začetku najenega pogovora omenila, je glasba res pač moje življenje in prej sem se pač pogovarjala bolj o poti učitelja, pedagoški smeri. Tako. Tudi tam je ves čas vse prežeto z glasbo. Kar se tiče pa druge moje poti, te bolj kreativne, pa tudi. No, do zdaj sem posnel 3 samostojne plošče. Mislim, da bo ravno drugo leto, že 10 let od izida moje prve plošče, tako da zdaj že lahko povem, da v bistvu že snemamo tudi 4. album, tako da se nismo nič ostavili, kljub vsem tem drugačnim časom, bom rekel, tako. Kreative ne zmanjka. Poleg tega pa seveda veliko pišem tudi za druge. Pa ne bom rekel sam, da pišem, tudi produciram, delam aranžmaje in tako naprej. Predvsem se pa rad povezujem z ustvarjalci zelo različnih žanrov. Delal sem, oziroma sodeloval sem res z ogromno enimi glasbeniki z naše glasbene scene, od bolj znanih imen do čistih novincov, ki so se predstavili na kakšnih talentih in podobno, stilsko pa res od popa, narodno-zabavne glasbe do roka, vse te zadeve sem nekak že pisal, delal, ker enostavno jaz pač na muziko gledam tako kot sem prej rekel, to je moje življenje in nisem omejen s tem, da neka muzika je pa tista ta dobra, druga pa ni. V vsakem stilu, vsakem žanru, če si dober glasbenik, če imaš uho, boš znal v vsakem žanru prepoznati kvaliteto. In se mi zdi zelo narobe, ko se pogovarjamo kdaj z glasbeniki in so nekateri zelo pristaši samo enega žanra, ne bom rekel, da je to narobe, ampak se mi zdi, da to kaže neke vrste da ta glasbenik pač ni tako širok, ne? Da tako, enostavno ni zmožen oskoglednost. Ja. In se mi zdi v bistvu velika prednost, če imaš to širino. Ne? Jaz konc sem tudi napisal kakšno skladbo za orkester. Saj si le magister glasbe. Dobro, pustva te uradne nazive, ampak ja pač bi rekel, te stvari, da ti je šola dala to praktično za kar se tiče, ja, ne, kar se tiče te klasične poti, sem dobil tam cel kup enega znanja, ki pa sem ga lahko vedno pol prenesel tudi v ustvarjanje v popu. Ne, ne vem, prideš v studio, je treba back vokale takoj postaviti ck, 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 v glavi takoj teoretsko stvari delajo, ne, in je stvar šla pač hitreje, ne, če tega znanja ne bi imel,
bi bilo verjetno drugače. No? Ampak se je pa pri meni vedno prepletala, bom rekel, nekak teorija, pa ta praksa. Ne? Ker če bi delal samo teoretično, ne vem, kam bi me to čist pripeljalo, sem v bistvu zelo vesel, da sem šel po tej poti, da sem imel konec koncev tudi možnost delati s toliko različnimi izvajalci, ker to ti na konec koncev vse veliko da, tudi kot človeku, uživaš v vsej tej glasbi in lušter mi je delati. No? Se pravi, če bi povzela na nek način, glasba združuje, povezuje, pa dosti več je kot samo en žanr. Se pravi, ljubezen Absolutno. Do glasbe definitivno prevaga, ne? Tako, tako. Kar se mi zdi odlično in popolnoma drži. Tvoj glavni inštrument, ki ga igraš, so klavijature oziroma klavir. Predvidevam, da si to tudi zbral v glasbeni šoli, ne, kot svoj prvi inštrument. Ja, jaz sem prišel tja in takrat se spomnim, da smo mogli narediti sprejemne izpite, oziroma preizkus, ne, da so te sprejeli, če imaš dost talenta ali kakorkoli. In jaz sem prišel in sem rekel, jaz bom igral klavir, kje imate klavir, jaz sem kar določil, ne, tako pa tako bo. In se prav spomnim tistih sprejemcev, takrat je bil film Titanic, blazno popularen in tista melodija, ki je sicer zelo preprosta, je bila men kot otroko nekaj wow, ne, in potem sem jaz ure in ure tisto melodijo preigral in sem se sam po posluhu naučil in ko sem prišel na tiste sprejemne, sem se usedel in sem kar z obema rokama zaigral, v levi roki sem nekak probaval tiste akorde malo zraven. Razumem. To sem se vse nekak sam po posluhu naučil in so v bistvu pol kar predlagali, če bi kar preskočil prvi razred, ampak hvala Bogu, zdaj, ko gledam nazaj, so bili moji starši, zma mama takrat je bila zelo tako rekla, ne, nič ne bomo prehitevali, dejmo lepo po vrsti. Tako da sem šel pa lepo, najprej v prvi razred in tako naprej, drugi, tretji, itd., itd. Odlično. Hvala mama, ne? se pravi, nekak klavijature, pa to v bistvu v Music Maxu si nam že zelo znan, ne? Tudi sodelujemo kot tak si, bom rekel, upam, da zadovoljen uporabnik tudi Casio klavijature. Zelo zadovoljen. Prej sem povedal, že moji začetki so dejansko bili s Casio. Ja. In očitno so ene stvari, ki se ti v življenju ponavljajo oziroma ki pridejo znova na tvojo pot. Ja, Casio zdaj uporabljam že kar vrsto let. Sem kar zbirčen pri klavijaturah, moram reči, pač tak sem, ne. Tak mora biti, hočem ne. Sam najboljše. Tako, glej, popolnoma razumem, ne. Ja. Bom rekel, glasbenik rabi tisto orodje, s katerim se počuti, bom rekel, najbolje, kar se da se lahko prosto izraža, ne. Ja, dati neko, jaz vedno rečem, da klavir mi predstavlja neko paleto barv, s katerimi bi slikar naslikal sliko, jaz pa to sliko pač delam z zvokom. In če imaš več barv na voljo, če so te barve dobre, kvalitetne, če ponujajo vse te možnosti izražanja, je toliko bolj prijetno in se začuti absolutno to, da ti kot inštrumentalist, kot izvajalec uživaš in potem nekako verjamem, da ljudje pol na drugi strani, ko to poslušajo, tudi lahko te zadeve začutijo. Definitivno. Pa če gremo zdaj mogoče malo še v drugo smer, tri albume si izdal, na teh si vseeno bolj prezenten kot pevec, ne? Kot solist, kot pevec. Na zadnje pa je bila izdana lansko leto ena skladba, za katero vem, da si se ful potrudil celotno ekipo, praktično sem zasledil nekje, da ste čez celo leto snemali, tudi videospot je zelo dober, naslov skladbe pa je... Kosi z mano. Kosi. Ja. Pa ne sem za to skladbo, no? Za vse se jaz potrudim, da ne bo zdaj tako izpadlo. Ampak, Ja, ne, vem pa, kaj si mislil povedati, ne, pač v bistvu je bilo to v času koronskega zaprtja in tako naprej. In sem nekako prišel na idejo, da bi pa mi ta čas, ko pač nismo mogli nastopati, ni bilo vseh drugih aktivnosti. Življenje se je nekako malo umirilo, sem nekako prišel na idejo, da bi pa posnel videospot v vseh letnih časih in smo dejansko potem za pesem, ki sem jo sicer že prej hotel izdati, posneli videospot, smo si vzeli malo več časa in smo dejansko celo leto snemali. Ja, res, res. Mislim, bilo je kar zabavno, sploh tisti zimski kadri, skratka, vreme gre na robe, pa tehnično se kaj zaplete, v glavnem res je bilo en tak velik projekt, ampak ja, na koncu se vse lepo išlo, pesem je bila odlično sprejeta, lani v spomladanskem času je bila dolgo časa v bistvu to najbolj predvajana slovenska pesem na uradni lestvici vseh slovenskih radijskih postaj,
kar je zame osebno v bistvu, bom rekel, ena, ne samo potrditev, da delamo dobro, ampak predvsem, bom rekel, zelo po domače, ena brca v rit, da moram delati še boljš naprej. Ker ko imaš ti pesmi, ki se visoko vrščajo na radijskih lesticah, ki se veliko vrtijo po radijskih postajah, jih ljudje radi poslušajo itd. itd. Publika ima vedno više pričakovanja od tebe in tudi sam do sebe sem zelo samokritičen in se mi zdi, da si pa vedno postavim še više cilje in hočem še več in še več dati. Zato enostavno si pa tudi občasno znam vzeti zdaj po toliko letih v glasbi, si znam vzeti čas zase, pa se mogoče kdaj tudi malo maknem. Pa se zgodi, da recimo par mesecev nič ne napišem, vmes seveda snemam, ne vem, snemam tudi back vokale za druge izvajalce, snemam klaviature, pomagam v studiju in tako naprej, ampak dejansko recimo nekaj časa nič ne napišem, oziroma če kaj napišem, sem toliko strog sam do sebe, da rečem ne, tole pa ni dosti dober, ljudem moram dati nekaj več, moram jim res nekaj sporočiti s to glasbo, nočem zdaj, da glasba samo neko mašilo, sam da je, ampak si res vedno pol vzamem čas in to sem se pa mogoče zdaj z leti naučil, ker včasih, sploh ko si na začetku, si blazno motiviran, zagnan, vse hočeš čez noč dosežiti, ampak potem človek z leti ugotovi, da moraš biti v prvi vrsti res iskren sam do sebe, ker ljudje na dolgi rok to absolutno začutijo. Na dolgi rok, ja, tako kot si rekel, ne. Slej, ko prej se začuti z glasbo, z vsem, vedno pride do neke točke, ko si moraš čas za sebe. Se mi zdi, da glasbeniki pogosto imamo to tendenco, da praktično res te žene to, da tvoj naslednji izdelek mora biti boljši, kot je bil prejšnji. Vedno hočeš ponuditi nekaj več, ampak hitro zelo pa pride do tega, da potem mogoče nisi z ničemer zadovoljen na neki točki, kaj narediš, pa moraš malo pauze narediti, pa potem dalje steče recimo. Ne? Se strinjam, se strinjam. Sej, mislim, da tisti, ki so glasbeniki, ne bo dobro razumeli, ja. Ker zna biti to kar en tak stres, ja, ne, znam, pritisk. Definitivno. Ne. Na izvajalca. Ampak je pa potem vedno fajn, ko zlaufa, glasba dejansko sprošča, ne? Glasba je antistresna. Bom pa rekel tudi tak, kot smo že prej omenila, glasba povezuje, sodeluje z ogromno glasbeniki, bi lahko jih nekaj naštel tudi. Ja, zdaj prej sem že omenil tokeni žanro, recimo delo sem se prav od poskočnih, ki so v narodno zbavani glasbi, do recimo novinke leta pred leti Anabel, z eno veliko uspešnico Ob kavi, smo sodelovali vrsto let, super, potem z rockeri San Diego, recimo smo bili na Emmy, tudi nekaj let že nazaj, pa s Heleno Blagdanjušo Derendo in tako naprej. Skratka, z Marsikom so se naše poti že križale in to je pa en tak velik plus glasbe, da, kot si že samo omenil, ne, da povezuje. Tako. Pred kratkim sem zasledil tudi, da omenil si Heleno Blagne, Akademijo za glasbo. Je začela to, bom rekel, neko pot in tudi tebe v bistvu povabila. Zakaj si zraven? V bistvu ja, sodelujem pri Helenini vokalni akademiji, pri poučevanju petja. S Heleno so sicer tudi lani v duetu, recimo na božični večer, prepevala skupaj eno tako božično klasiko, Last Christmas, sva je malo preoblekla po svoje. Tako da s Heleno se poznala že kar vrsto let. Glasba, tako kot sem rekel, no, združuje, povezuje in ko se najdejo ljudje, ki podobno, bomo rekel, ne sem mislijo, ampak čutijo glasbo, so dostkrat besede tudi odveč. Enostavno se kdaj dobimo, muziciramo skupaj in nam je zelo lepo. Se glasbeno sinhronizirate, rečejo temu, ne? Ja. Ker smo vseeno v glasbenem podcastu, se bi spodobilo, da bi mogoče tudi kaj zaigral, mogoče. Z veseljem. Pa me zanima, ja, tako, če si pripravljen, se pravi svoj najbolj aktualen hit, ki je bil tudi prvi na Slotov 50, ja. Tako, ko si z mano zaigrat na, bom rekel, čist novi model Casia, ki je prišel ven to leto. In smo že nazaj, klaviaturo smo pripravili zato, da bo lahko Nino nam zapel svoj najbolj aktualnejši hit. Zagotovo ste ga že slišali na radio, ko si z mano. Zaigral pa ga bo na praktično najnovejšo Casio klaviaturo, Casio CTS-1, pri kateri je celoten dizajn bil zasnovan zato, da lahko glasbo ustvarjaš na vsakem koraku. Se pravi, njihov moto je make music anytime, anywhere. Bomo na hitrico samo malo pokazala klaviaturo, da vidijo, ker ne vem, če se vidi. Takole. Yeah.
tudi v treh drugih barvah obstaja, ne? Rdeči, črni in pa beli. Izvoli smo si belo danes zbrali, ne? Tako. Oder je tvoj. Ko si z mano. Ja. Ko si z mano, vse je nemiljivo. Tvoja mi bližina než do šepeta. Vse v barvah prej bilo je sivo. Oh, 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 oh. Ko si z mano, vse je enostavno. Tvoja mi tišina než do šepeta. Vse v barvah prej bilo je sivo. Oh, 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 oh. Tako pa smo slišali tvojo najaktualnejšo uspešnico. Sedaj pa, kaj lahko pričakujemo v prihodnosti od tebe? Nova muzika se dela, pripravlja. V bistvu se zelo veselim, da zdaj po kar malo daljši kreativni pauzi v kratkem prihaja čisto nova pesem. Naslova zaenkrat še ne znam, naj ostane presenečenje. Bo pa malo dišalo po poletju, plesni ritmi, tako da čeprav je zdaj pri nas v teh dneh še kar hladno, sem jaz z mislimi pa že tam nekje na neki lepi plaži in uživam. Spravi, ti je kar vroče, ko ustvarjaš. Oja. The best, the best. Nino, najlepša hvala, da si se odzval po vabilo. Mislim, da je bil ta pogovor zelo prijeten in... Je tudi z moje strani, jaz sem se fajn počutil v vaši družbi. V Music Maxu je vedno prijetno, fajn ekipa, fajn energija, predvsem super inštrumenti, tako da pridem v kratkem še kaj pogledati. Tako da hvala tudi vam za povabilo, luštili smo se meni. Ej, hvala tebi. Glej, za konec imam še nekaj čisto malega darilce za tebe z Music Maxa, ekskluzivno. Music Max? Tako. Čakaj, kaj pa je to? Je kakšen nov inštrument, tak miniatur? Boš videl. The best. Za poletne dni, za poletni hit. Veš kaj, za poletni komad, ki ga zadela Music Max, piše, tako da bom dal očala, da se lahko zdaj v studiju fajno živim v to poletno atmosfero, tako da bom očitno s temi očali zdaj ustvaril naprej. Ej, da ti bo še naprej hvala vroče. Lepa. Hvala lepa, the best. Z veseljem, hvala tebi. Hvala, da ste pogledali video do konca, upam, da vam je bil všeč. Še več takih imamo namen narediti. Spremljate nas lahko na naših socialnih omrežjih, prav tako Ninota, in se gledamo v naslednji epizodi, do takrat pa obilo veselja ob muziciranju in ustvarjanju, pa lep dan.